Oh, what fun it is to ride in our horse open sleigh, dashing through the snow in our horse open sleigh. Oh, the fields we go, laughing all the way. What fun it is to ride and sing the sleigh song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in our horse open sleigh. You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list, checking it twice, he's gonna find out who's not being nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping, he knows when you're awake, he knows if you've been bad or good, so be good for goodness sake. You better watch out, you better not cry, you better not bow, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping, he knows when you're awake, he knows if you've been bad or good, so be good for goodness sake. You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Yes, he's on his sleigh, he's got toys all over the sleigh. Santa is coming to town. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on a Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Feel my heart with sorrow. Let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, this is true. In other words, I love you.
feel my heart with sorrow. Let me sing forevermore, because you are all I long for, all I worship and adore. In our words, please be true. In other words, in other words, I love you. Spoštovani ravnatelj, spoštovana pomočnika ravnatelja, draga razredničarka, spoštovani vodja in učiteljski zbor umetniške gimnazije Likovna smer, dragi umetniki. Bivanje na naši šoli je bilo od nekdaj prepleteno z vrednotami, z občutkom za sobivanje, za sožitje. Morda je v zadnjih dveh letih dobilo nov pomen. Zaradi časa, v katerem smo se znašli, smo lahko na lastni koži občutili, kaj pomenijo bližina, živa beseda, nasmeh, stik, človeški dotik. Ugotovili smo, da daljava oddaljuje in da je bila ekranizirana bližina le obliž za vse, kar smo poznali prej. Zato smo toliko bolj veseli, da zopet sobivamo, se spoznavamo, se povezujemo, se družimo, da v živo živimo. In tako se naj bela snežinka začne. Samo malo, pa imate vsi 50 pogoje. Lito, jaz mislim, da bodo že to vse testirane. Robčke vzamta, roke obrišeta, veliko še imamo za narediti. The test is nearing. Pa še za belo snežinko se imamo toliko za dogovoriti. Joj, Emily, a se ti spomneš naše prve bele snežinke? Ja, itak. Takrat še ni bilo teh PCT-jev. Pa pač, kot katerih me že nos peče. Pa razdalji na kuk moramo sedeti. Vprašanje je, če bomo lahko sploh tu sedele. Vse je odvisno od te črtice. Ja, črta je dobila čist neko novo dimenzijo. Joj, Rakova bo tako mogla spremeniti PowerPoint za likovno teorijo. Tam piše, da je vodoravna črta neka spokojnost, umirjenost. Pa kaka spokojnost, kaka umirjenost, agresija, to pa ja. Ah, to so bili časi. Poglej, no, kak sedijo v vrstah. Včasih smo bili vsi profesori in umetniki, kup tap v risalnici. Ah, kar zakon je bilo, ja. Zebel nas ni, lačni nismo bli. Ženi tudi ne. Tamle v zadih je poln dobrot. Z inšpektorata pa že opozarjajo na doslednjo nošnjo maske. Pa dej, Lara, ne bi tak stroga. Sej vem, da si predsednica razreda še strože razredničarke, ampak vseen. Ej, kaj se spomneš, da je naš prvi nastop na beli snežinki šel čez cenzuro? Četrti I se tudi danes sooča z mnogimi prepovedmi. Prepovedane so nam vse mogoče reči, kakršnekoli aktivnosti v šoli in zunaj nje. Organizacije dogodkov, kot je bela snežinka, druženja, zabave. Imamo veliko vprašanj, kje najti najcenejšo malico, kavo in seveda maske. Katere obnove knjig domačega branja so najbolj ustrezne? Ker pozor, matura bo! A ne, gospa Ganziti? Trenutno pa smo bile pod stresom zaradi vprašanja, v kateri drive naložiti datoteke, da jih je Vita dobila pravočasno in sestavila naš video za belo snežinko. Osmbaj se nas drži v naši četici, razredničarka Grubenik nas dobro vodi. A mutim se sam, dok I misli, da nam je lepo. Povemo vam, da stresne čase zdaj prestajamo. Neža vodi, če to naš oblikova kako. Kaja izsledi s prizuro, pa še I zelo. Je taja zrimala besede, prosi milosti. Klara že hiti, k uri, nječko šprehati. Hej, joj mene, matura.
joj, mene, joj, nas bo uničila. Joj, mene, joj, zadnji letnik. Joj, mene, joj, naj nas dreši svetnik. Nika Hišma to sposobnost, a tu je risadna. Emili pa bo slikarka znana. Klara in kar plačnik zamoti hitro se. Vita ma tri nogo mačko nasmeji na se. Mašo ma profesor Barič najraj od vseh. Kristina v življenju ne pozna besede greh. Nikak edina tu zna petke nositi. Mija nas seznanila je z piercingi. Nina k naravo slovka rada se smeji. Pike skor nikoli ne vidimo šolo večkrat ni. Brina vse nas vidi temne pred zažigamo. Manca riše ilustrira vlada tablico. Nina z alajnerjem vijočo nosi. Četrta naša Nika slovnico nas gor drži. Kim razlaga polinome, kakor da so štos. Gajajo po tihem džadža zvezde kriše skos. Laura lahko igro jemlje, drama je njen dom. Maruša pa prijatelju je znanim Platonom. Eva nas sa petek svih sekira zveseli. Nastja bil je zadnji Eda, zdaj smo popolni. Vreši kanori, kadar zbiramo denar. Zala ma vse pod kontrolo, zrači na stežaj. Džuli sama vodi stil, na modo se spozna. Lara je naš Hitler že od samega štarta. Joj, Emili, mi bomo tete naše fazane čist prestrašili. Lej, kak nas gledajo. Bojo mislili, da so prišli na matematiko, ne pa na belo snežinko. Dragi prvi in, ne se sekirati, uživite, mi smo kukar tok, pa kavco nam noste, tudi ko vas ne prosimo, pa kepite se velik, ne? Predstavljamo. Prvi in, umetniška gimnazija. Ne me kepati. Geče, če, maža četica, karaka, stari z... To naj vidiš, Neško. Sobivanje. Ne gremo not, ko ne gledam. Ojoj, luža! Pazi, luža! Ko lahko naravno, prosim, hodiš. Pa kam ste vsi šli? Znam, vas pa ne še kje pasi, nisem toliko sobivanja. Prvi I v učilnici. Daj, pošljite kakve zvoke, spuščate med pukom. Ne maram jajc. Som rupuša, mi aju si psa, adaptacija, renuha, ti, čekaj, kaj zdaj delamo? Evo krava, a je dovolj originalno. Mjau. Želimo vam srečen Božič in srečno novo leto. Sej so kar dobri. Iz njih neki še bo. Še imajo čas. Imajo, imajo. Veš, druga pa nima. Tretje šolci. Tretji I, pozor. Prvič v zgodovini smo dijaki zaključnega letnika umetnikov četrti I, ponosni lastniki ključa in čopiča. Pridobili smo jo z ustrajnostjo, trudom, voljo, predvsem pa z mišicami, pridobljenimi od vseh sprehodov, ki smo jih prejšnje leto pridno beležili v stravi. Opozarjamo vas, da se na predajo dobro pripravite in ohranite ponos umetnikov kot najboljši.
tretji I, ne? Po videnem slabo kažem. Bote potrebovali malo več modrosti in ustrajnosti. Pa hrepenenja. Da južni otok je. Tam daleč. Na neznano. Lara, pa kam te odnesel? Ja, na morje. Sej vete, spoštovani učiteljski zbor, da četrti I kar slovi po naši improvizaciji. Ja, to je ne samo to, da vaja dela mojstra še obrestuje se po mežik Jazbez Jurkovšek. A sicer je pa improvizacija čist zaresna stvar. Ne verjamete? Potrebujete dokaz, tu ga imate. Laura Penše Kozmel, igralka v predstavi Kakšno šolo hočemo, je pripravila aktivnost. Vsi dijaki ste izpolnili vprašanja z naključnimi besedami, ki bodo sedaj dopolnile vnaprej pripravljeno besedilo. Komisija je vaše zapise izžrebala, naše igralke pa jih bodo sedaj uporabile v skeču. Lara, besede? Bubni, prosim. Jan Plestenjak, majoneza, jeza, Wahu Yami, Svetlana Makarovič, Biblija, kobila, papirček od Lizike, korin 81 ulomljeno 501, burek, Klint zgleda krizo, šnops na mizo, pazduha, kosmat kuži na baterije, Marko Zevnik, Hrvat je tat, trst je naš, uranjek, mam muskel fiber, ko sem čiri mlev zelenjavo. Amen.
zgranjeno. Tak,
največja božična želja. En razred je šel v karanteno, hvala Bogu, ni pozitivnemu nič. Sam profesorce pa ni v šolo, pa zdaj ne rabim imeti predstavitve v petek. Hvala Božiček! No Taja, me veseli, da se ti je ta želja izpolnila. Upam pa, da se želje izpolnijo tudi vsem dijakom in profesorjem. Najprej bi z vami radi delili želje, ki so jih dijaki umetniške gimnazije napisali drugim dijakom. Vsem umetnikom želim, da dobijo več popusta v artu. Želim, da ne bi bilo gneče in čim manj prehojenih stopnic. Želim vam, da vam čim manj profesorjev omeni maturo pred koncem tretjega letnika. Še posebej želim predsednikom vseh treh letnikov, da bodo opravljali delo predsednika tako dobro, kot ga opravlja naša Lara. Da se pozanimate za teste en dan prej kot en dan pred testom. Želim, da veste, da odgovor na maturi iz matematike navadno nikoli ni smrt. Vsem dijakom želim, da bodo naredili matematiko. Dijakom četrtega letnika želim, da bodo naredili maturo. Upam, da vam zaradi šolskih stopnic ni potrebno delati treningov za noge. Vsem dijakom želim, da bodo opravili srednjo šolo po 4 letih in maturo v prvem roku. Vsem dijakom želim, da bi dejansko dokončali izdelke do roka. Zdaj imamo še pa želje za profesorje. Mojca Šmit, želim vam, da se navadite, da naloge nikoli ne bodo oddane pravočasno. Profesor Srbič, želimo vam, da se bomo mogoče do konca leta le naučili prižgati računalnik. Za profesor Lajlar, da bi še vedno kuram prihajala nasmejana in dobre volje, ter da bi bila usmiljena do Sokratovega videza. Za profesor Kostančka, da bi nam še vedno vsak uro popestril s svojimi zgodbicami iz mladosti. Za profesor Komadino, da bi še naprej ohranili tako odličen smisel za modo. Za profesorja Bariča si želim, da spozna, da smo vsi lepi, pametni in sposobni. Dolge počitnice, ki bodo tako super, da se ne boste želeli vrniti v šolo. Profesorici Lal, želim čim več časa za sebe, po vsem poslušanju in naše neodločnosti, na kateri študij nas sploh upišemo. Profesor Komadini, želim, da bi dijaki končno sami doma napisali esej brez uporabe interneta. Gospod Kostanček, želimo vam, da vam nekdo enkrat ponudi 1638 krofov, ker si jih zaslužite. Profesorici Bračun, želim, da se želim veliko potrpljenja pri pripravah na praktikum in veliko kave. Profesorja, želim, da bi čim manj jokali, ko naš razred gre iz šole. Gospodu Bariču želim malo miru pred ženskami. Profesorjem želim, da se zavedajo, da učenci cenimo njihov trud. Za profesorico Marold želimo, da jim med prazniki ne bo treba popravljati preveč testov in da se boste z dijakov usmilili z lažjimi testi. Želimo jim tudi, da bi le enkrat dobili torto. Gospod Medved, želimo vam še več občudovanja vrednih outfitov, s katerimi vsakič navdušite in čim več pozitivnih misli ter čim manj negativnih ocen. Profesorici Temnik Kerš želimo čim več književnosti in čim manj slovnice. Profesorici Lukič želimo čim več dijaki, ki so dovolj sposobne igrati odbojko, da se vam ne bo treba več držati za glavo. Profesorici Berdič želimo, da se njen krvni tlak zaradi nas ne bo povišal. Profesorju Zivniku želimo, da mu PowerPoint vedno deluje. Frau Turnšek, wir wünschen Ihnen eine Tüte Geduld, eine Becher Glück und eine Flasche Wein. Profesorici Grobelnik želimo, da bi na mordvalnico napisal čim več petk. Profesorjem želim čim več sodelujočih in delovnih junakov kot iz njihove domišljije, ker vsi vemo, da jih je bolj malo med nami. Profesorici Đakošić želim uspešno prvo leto kot razredničarka. Potem so si pa dijaki še med seboj pisali želje, in sicer prvi im. Draga Nika, upam, da boš v svojem natrpanem urniku našla čas za ukulele vajo. Planiram potovanje v Korejo, držala se te bom kot klop, upam, da te ne bo preveč motilo. Nela, želim ti, da si zbereš samo enega fanta. Neli, želim ti, da ti občina končno priskrbi boljši Wi-Fi. Neja, želim ti, da boš lahko meet and greetala Luko mesta. Ema, želim ti, da spoznaš člane BTS-a.
Juliji želim, da ne bo imela več anger issues, ter da dobi psa na mesto mačke. Isi želim, da je enkrat končno ne bodo več zamenjali za Ožbeja. Neji želim, da bi nehala flirtati z drugimi ljudmi. Vidu želim fast hair growth. Manci in gospodu Zevniku želimo mnogo pogovorov o dinozaurih. Želim Isi, da končno zamenja strune na basu. Viti želim, da neha krasti sosedove kristale. Želim si, da bi si Matija zapomnil imena sošolcev. Luka, želim ti veliko sreče pri uspešno upravljeni redukciji tvoje gromozanske zadnjice. Ali želim, da bi imela boljšo orientiranost v prostoru. Sledi drugi im. Ani želim čim več dobrih fanfictionov. Majo želim, da zraste. Timotej, nauči se, kaj je personal space, drugače pa ostani tako si. Sledi tretji im. Sošolcem želim darila, ki si jih dejansko želijo. Sošolkam želim, da bi si nehale barvati lase. Ani želim, da zbere dovolj denarja za nakup karte za koncert Harryja Stylesa. Anei želim, da bi končno našla hlače, ki so jih prav v pasu. Upam, da pred omaricami nikoli ne boste imeli gneče pred športom. Za živo si želim, da popravijo kavomat zunaj šole in končno začnejo uporabljati dejansko pitno kavo. Tjaši želim, da je njena mačka neha uničevati učbenike in da ne bo imela več bojnih ran od mačke. Zadnja želja je za našo sošolko, ki danes ne more biti prisotna. Nena, želimo ti hitro okrevanje in radi te imamo. Zdaj še pa četrtini. Da bi jih ljudje med prazniki čim manj spraševali, kam gredo naprej na faks. Draga Julija, če naprej bodi tako lepa, pametna in sposobna, želim ti, da ti Johnny Depp prinese darila za Božič. Emily in Kristini želim čim več druženja z mano. Lari želim, da bo še naprej imela toliko potrpljenja z našim razredom. Kaj želim čim prejšnji sprehod do visečega mosta? Četrti I, želim, da bi se še naprej tako dobro razumele in končno našle pravo uro za kolektivno špricanje. Zali želim, da bi končno po 4 letih dobila naziv nadomestne razredničarke, ker kadar gospe Grubelnik ni. Podpišem. Taj želim prenosni dnevnik, da je ne bo več tako zeblo med poukom. Taj želim, da je Charlie ne bi več kakal pod mizo. Vsem dijakinjem, ki ste opravile vozniški izpit, želim varno vožnjo, še posebej pa vas opozarjam na robnike z lastnih izkušenj. Zali želim, da se v novem letu ne bo toliko jokala in si najde nekoga, ki jo bo prenašal. Kristini želim, da si najde fanta svoje starosti. Niki Vrežnjak želim, da bi vedno imela drobiš za kavo na kavomatu. Dijakinjam četrtega I želim strpnost na cesti, kjer je sedaj polno novih voznic. Ostale pa opozarjam na naše še ne tako izkušene voznice. Vsem maturantkam želim čim manj stresa, saj ta povzroča mozolje, na zaključnih slikah pa moramo biti lepe. Želim vam, da božične dobrote ne spremenijo številke na tehnici. Dijakinjam četrtega I želim vse dobro, saj so najlepša paleta barv, kar sem jim v življenju videla. Niki Kuntič želim fanta, s katerim bo z njim preživela božične praznike. Maruši želim čim večjo izbiro čokolade. Lari Vozlič želim čim manj voice crackov. Kristini želim življenjsko zalog gumic, da jih bo ona posojala drugim. To so bile naše želje, ki smo jih želeli deliti z vami. Upam, da se vse uresničijo. Profesor Ranek mi je rekel, naj jo vprašam, kako vam gre tek za belo snežinko? Smo malo zaposleni. V bistvu smo ugotovile, da nama lažejo že 4 leta srednje šole, ker kavica več kot očitno ne pomaga pri koncentraciji, pa še nobene pametne ideje ni delila z nama. Bomo že, kar povej mu, da bomo med to zrihtale v sekundi na kvadrat. Torej, Emily, najboljš, da mi dve kar
rečemo Krobi, da se dobimo eno soboto, pa spet celo preživimo tule, da zrihtamo za belo snežinko. Ja, ja, jaz se čist strinjam. Ministrstvo dijakov gimnazije Celje Center umetniška gimnazija likovne smeri prosi razrednike in vodstvo šole za pozornost. Ob tem pa opozarja, da prekomerno poslušanje lahko škoduje vašemu sluhu, pretirano čustvovanje pa vašemu duhovnemu miru. Draga razredničarka, želimo vam veliko kakovostnih trikajt, lepih skupnih trenutkov, čim lepše vreme za vožnjo s kolesom v službo, kratkih razrednih ur in dobrih reklam za Savinjo. Vaš prvi I. Spoštovani ravnatelj in vodstvo šole. Prvi I vam želi veliko sreče in topline v prihajajočem letu, naj bodo prazniki obarvani in božične barve. Vsak dan naj vam polepšajo majhne stvari, naj Božič ohrani svojo otroškost in sladkobo kljub razmeram, do katerih smo. Veselimo se prihajajočih let, ki jih bomo preživeli s vami in upamo, da se jih veselite tudi vi. Draga razredničarka, umetniška dušica je naša razredničarka, Marija za ocene, ne mara pa lažne besede. Za nas lepo skrbi, kadar ima čas, pa ne bojo te orhideje. Naj se uresničijo novoletne zaobljube in želi drugi I. Lep Božič ter srečno novo leto, naj krasita zadnje letošnje dni. Vodstvo šole pa želimo mnogo prijetnih trenutkov v novem letu 2022 in čim manj sivih vas. Naj bodo vaši prazniki polni ljubezni in veselja. Čudovita leta poučevanja in še za to leto, ki prihaja. Hvala za vaš trud, še posebej pri tem, da bi nas naučili, kdaj pred in postavimo vejico. Želimo vam, da boste še kdaj dobili tako čudovit razred, kot smo mi, in da ne boste imeli preveč dela, ampak da vam vseeno ne bo dolgčas. Vodstvu šole pa želimo vesel Božič in lepe praznike. Hvala za potrpežljivost, podporo in skrb. Zdaj pa bi prosila moje sošolke, da med ostale profesorje podelijo še druge malenkosti, ki smo jih umetniki organizirali. Potem pa se o meni zberejo za našo prvo razredno sliko letos. Ta čas pa prosim vse za en aplavz, za spremljavo glasbeno, najlepša hvala. Prečudovitih umetnic.
je naši razredničarki s pesmo eno pesmico. In ja, vabljeni k posluhu. Spoštovani ravnatelj, spoštovana pomočnika ravnatelja, drage razredničarke, spoštovani vodja in učiteljski zbor umetniške gimnazije likovna smer, dragi umetniki, vabljeni, da ostanete z nami, da se skupaj posladkamo ukrepom na vkljub, se obdarimo, si povemo še kaj lepega in nazdravimo. Vsemu dobremu v novem letu. Vabljeni, da se obdarite. Letošnja snežinka je namenjena tudi temu, da se povezujemo, da sobivamo. Vsak dijak je izdelal svoje darilo z osebnim voščilom. Vrečke, označene po barvah. Prvi letnik je ustvarjal v zeleni, drugi v rdeči, tretji v beli in četrti v zlati. So namenjeni temu, da ko prevzamete voščilo, poiščete pisca voščila in se spoznate tudi osebno. Ne bo težko, saj smo se za današnje druženje tudi oblekli v izbrane barve. Vsem za vse hvala. Preden pa zares začnemo z druženjem, vas prosim, da se nam po presenečenju, ki ga je za nas pripravil GCC kvintet učiteljev z belo snežinko, vsi pridružite na odru za zgodovinsko skupinsko fotografiranje. Pronto me amas, solo agitas.
nebu, jasno nebo so zastrli. Bela snežinka, ki pada, glej, prvi sneg. Nebe, te nebo s nebe, no me olvides, nunca jamás, dua sneg je, glej, zunaj sneg. Spomniš še enkrat na mi, tua bila snežinka, ki pada, spominja me na te in na vse tiste dni, noči, padava bila snežinka, ki pada, spominja me na te. In na vse tiste dni, noči. Quando pronto me solo agitas cabeza, no me diriges palabra, emaño espero yo, si vi oblaki na nebu, jasno nebo so zastrli, bila snežinka, ki pada, glej, spomniš še enkrat na mi, tua bila snežinka, ki pada, spominja me na te in na vse tiste dni, noči, padava bila snežinka, ki pada, spominja me na te. In na vse tiste dni.